V Johannesburgu v Južnoafriški republiki potekajo žalne slovesnosti za v četrtek umrlim nekdanjim predsednikom države Nelsonom Mandelo. Spomino pokojnega borca proti apartheidu se je prišlo pokloniti 95 tisoč ljudi. Slovesnosti se je udeležilo tudi kakih 90 svetovnih voditeljev, med njimi slovenski predsednik Borut Pahor in številne znane osebnosti. Med govorci sta tudi ameriški predsednik Barack Obama in generalni sekretar Združenih narodov Ban Ki-moon. V Moskvi se je začela rusko-slovenska investicijska konferenca, katere namen je krepitev gospodarskega sodelovanja med državama. Udeležuje se je 60 gospodarstvenikov, večinoma ruskih. Premijejka Alenka Bratušek je v pozdravnem nagovoru poudarila, da je Slovenija država velikih priložnosti in da sta prednostni nalogi njene vlade stabilizacija bančnega sistema in prizadevanje za izboljšanje konkurenčnosti gospodarstva. Potem, ko je davčna uprava sredi novembra pozvala davčne dolžnike z dolgovi do 100 evrov k čim prejšnji poravnavi njihovih obveznosti, je to storila tretjina takšnih dolžnikov. Prostovoljno je dolg namreč poravnalo več kot 7600 ljudi. Njihov skupni dolg je znašal nekaj več kot 304 tisoč evrov. Pri drugih se postopek davčne izvršbe nadaljuje. Predsednik državnega zbora Janko Veber je predlog zakona o slovenskem državnem holdingu v ponedeljek vrnil vladi, ker ne vsebuje ocene finančnih posledic za državni proračun in druga javna finančna sredstva. Tako ni možno, da bi poslanci predlog zakona obravnavali že na decembrski redni seji. Veber je z dopisom vlado pozval, naj predlog zakona dopolni najpozneje v 15 dneh, sicer se bo štelo, da ni bil vložen. Cene naftnih derivatov so se opolnoči spremenile in sicer ne voznikom uprit. Najbolj sta se podražila dizelsko gorivo in kurilno olje in sicer za skoraj 2 centa za liter. Neosvinčeni 95-oktanski bencin se je podražil za pol centa in stane 1,44 evra za liter. Cena 100-oktanskega pa je ostala nespremenjena, to je 1,48 evra za liter. V Ljubljani so že 13-tič podelili priznanja 10 najvplivnejšim pravnikom tega leta. Med njimi so varuhinja človekovih pravic Lasta Nussdorfer, predsednik protikorupcijske komisije Goran Klemenčič, ustavni sodnik Ernest Petrič in informacijska pooblaščenka Nataša Pirc-Musar. Ker je danes dan človekovih pravic, je ob podelitvi potekala tudi okrogla miza o najhujših kršitvah človekovih pravic v Sloveniji. Na zahodu se obeta po večini jasno, drugod pa pretežno oblačno vreme, po nižinah lahko tudi megleno. Temperature bodo sprva od minus 3 do 3, nato se bo ogrelo celo do 9, ob morju do 14 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo precej jasno. Po nižinah se bo lahko megla ali nizka oblačnost zadržala tudi čez dan. V petek pa se lahko megla ali nizka oblačnost pojavi tudi ob morju. Danes v dnevniku televizije Maribor. Praznično pecivo tudi za bolnike s celiakijo. V Markovcih se ponašajo z dolgo čebelarsko tradicijo. Vesela, a bizarna zgodba o življenju v komunistični preteklosti. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.